Drage moje lepotičke, glasbenice, festivalu, deleženke, žurerke, živo, dobrodošle. By the way, dobila sem par kritik od vas, da ful rečem čuden živo. Živjo. Živijo. Živjo. Ej, ne vem, kaj rečem narobe, ampak živjo, a jo pojem. Skratka, dobila sem kritike, bom se izboljšala, obljubam. Ni namerno, enostavno živjo rečem, čeprav sama jaz mislim, da rečem jo, ampak očitno se ne sliši. Upam, da je tukaj kaj logike. Skratka, živjo, punce. Danes torej bomo ustvarili tale dramatičen, drzen festival Makeup Look, ker je pomlad in poletje obdobje festivalov. Nekih je že bilo, nekih še bo. Recimo, evo v Ameriki je ful znan ta festival Coachella, ko v bistvu tudi ful znan, da se nosijo najnovejši modni trendi, punce in tudi fante so oblečeni res tip-top po zadnjih modnih trendih, frizurce, make-up, vse štima. In v bistvu nekaj taska je v Ameriki čist normalno. Pri nas ne vem, ker nisem tako obiskovalka festivalov, ampak sem od Američanov povlekla najboljši in ustvarila eno tako slovensko različico, tako da evo, zakaj ne bi mi skupaj naredili nov trend. Why not? Tako da evo na učkih tak vijoličen smoky make-up look, ki je torej začinjen posud s takimi kristalčki. V tutorialu vse zveš, kje jih dobiš, kako se jih nalep in seveda kako ustvaraš in s čem ustvaraš tale make-up na učkah. Tako da evo, če bi se ga rada naučila in ga nosila na kakšnem festivalu, glej naprej. Začnem s podlago in čopičem. Danes uporabljam tega od znamke Lutik. Evo tako, jaz imam zdaj že mečkam barve, malo me je sonček opekel, oplazil, kakorkoli. Tako da ponavadi sem ga mešala, zdaj pa ne rabim več, ker sem že dosti temna. Tako da evo, enakomerno razporedim po obrazu in potem potapkaš oziroma se pa reč pobarvaš, zabrišaš. Beauty blender sem prej malo zmočila pod vodo in se je tako lepo napihanila, tako da meni prav lažji tapkati puder potem še v obraz. Tako da tudi te priporočam, da pred uporabo zmočaš pod vodo ali pa na šprica s kakšno tako vodico v spreju. Še boljš. Ne rabiš ostajati. Zdaj pa gremo kar na učke. Zaenkrat obraz pustimo premer. Kukor vedno preden jaz začnem z nanosom senčk, najprej nanesem primer. Danes bo od znamke Trended Up in sicer Eye Base. Takole je tako, malo se je posušil, tako da moram zdaj malo prav grabiti s prstom, da prijem do njega. Odstraniti ta sloj, ko se je posušil. In kukor vedno se tukaj se sproži ponavljam, pač potapkam s prsti. Tako da to naredimo zdaj zelo, zelo na hitro. Na učkih bomo zdaj naredili bolj tak vijoličen make-up look. Tako da jaz vzemam tole paletko od znamke DH Cosmetics in tole zelo svetlo vijolično senčko. Zdaj pa vzemam nov čopič in korektor, pa ga bom nanesla direkt na center veke. Tako, ker bomo šle zdaj pa čez, tako bom zdaj dala ta korektor, s tako svetlikajočo vijolično senčko. Boste videli. Tale je paletka od znamke Makeup Revolution in bom vzela tole četrto svetlo vijolično senčko. Take bleščice ima in damo evo direkt tele, kjer smo nanesle korektor. Ura je 22:24 in jaz pijem kavo. Čin. Dream big. Zdaj pa bom vzela, se mi zdi, da nekaj vijoličnega tle v kotičkih manjka. V bistvu ta je taka močna festival vijolična barva. Tako da vzamem tole in jo dam v kotiček. Veke valjda. Tle si lahko pomagate ali selotejpom ali pač nekaj, da bo linija lepša. Kakor vidiš, čopičem tole vijolično senčko malo vlečem v notranjost, ker želim narediti ta malo bolj mehak prehod. Zdaj, kar bo pa glavno naredil, je pa čopič za blendanje, celoten tale look, kar smo zdaj naredile za brišem. Ready?
Ok, tale barna vijolična mavrica je uspela. Tako da grem jaz zdaj kar na trepalnice. Eyelinerja ne bom nič dajala, se mi zdi, da ne bi pasil. Za maskaro uporabljam od znamke Trended Up Number 1 maskara. Tukaj zdaj že kar nekaj časa uporabljam. Super je, ful podaljša trepalnice. Pa mislim, da sem enkrat že govorila, da je tudi cenovno ful ugodna. Tako da priporočam. Evo, ne rabimo pa neke ful volumna, ker itak za festival se mi zdi, da paše umetne trepalnice in jih bomo čez par sekund nalepile. Pa okvirimo še spodne. Evo, kakor sem rekla, sledijo umetne trepalnice. In jih poknem gore. By the way, vidim, da se bom ful všeč vlogi, ker vlogam takole, kaj počnem. Nekaj bi rada sam povedala glede tega, ne? Nasploh moja vizija, kar se tiče vloganja je, da predstavim lepe, pozitivne stvari, ker se mi zdi, da je že tako ful negativnega in zakaj bi to poslušala še na mojem kanalu, ne, moje jamranje. Ampak, kaj želim povedati, da valva, da sem pač zdaj slabe volje, pa ne sam en dan, tudi kdaj cel teden tak pride. Ampak jaz sem se res odločila, da bom na svojem kanalu delila pozitivne stvari, veselje, pozitivo. Drugače pa pri meni so tudi valjda slabi trenutki, ampak takrat enostavno je kamera ugasnena, ne? Tako da boste vedeli, da sem tudi jaz samo človek, normalen, kakor vsi ostali. Sem vesela, po drugi strani kdaj žalostna. Drugače mi pa ful pomaga ena knjiga. Berem, v bistvu sem jo skoraj že prebrala, knjiga Srečen kar tako. Skratka, ta knjiga je toliko fajn. Naučite dejansko, kako biti srečen, ker sreče se lahko naučiš, tako kot se lahko naučiš, evo, make-upa. Tako se dejansko lahko naučiš biti srečen in ful se mi všeč zadnje čase take stvari, take knjige in se mi zdi, da bi bilo fajn, da se vsak tudi med vami obdane s čim takim pozitivnim, da če, ne vem, ste nezadovoljni s svojim življenjem, da probate kaj spremeniti ali pa s pomočjo kakšne take knjigice si pomagati. Lahko kdaj povem še kaj več na to temo, kako biti srečen, evo. Jem pa ful srečna, če se zdaj ti trepalnice zanimajo. Evo in so se! Super. Ok, zdaj pa bom za tele Makeup Revolution paletke vzela tole, v bistvu tako belo bleščičasto senčko in jo damo tlele, evo, v kotičke. Zdaj pa končno na vrsti del, ki se ga jaz ful veselim. No, kam sem pa zdaj to dala. In sicer bleščice. Bleščice valjda pašejo na festival make-up, tako da bomo zdaj mi mogoče najprej tele modre otvrle in jih s pomočjo, ne vem, a so samo lepilne ali ne, če so bi bilo idealno, čeprav jaz mislim, da ne. Evo, snamam eno dol. Aha, v bistvu to je cela veriga, tako da jo v bistvu strgam. Aha, nekaj čutim, da se lep. Ok, the best. Zdaj bomo pa te bleščičke posule tukajle pod očkami. Kako se vam zdi? Mene ful všeč. Imam pa še nekaj jaz, kje pa je tele konfetke, pa razmišljam zdaj, če bi jih kam vključila sem ali bo preveč. Sem jih odprla tele bele, nič ne bom lepila uporabila, na roki jih imam, pa jih bom sam takole dala s prsti, pa tista, ki se prime, ok, tista, ki se ne, pa se ne. Ok, to. Zdaj pa dejmo eno šminko. Jaz bi po mojem danes dala kar tole od znamke Max Factor. Tukaj prideta v kompletu dva, se pravi taka nude šminka in potem greš čez takim prozornim, da dobiš malo bolj ta ne mat, ampak lip gloss efekt. Evo, tale make-up look je dokončan. Mogoče bo Kira rekla, Eva, to je pa res preveč, ampak kakor sem rekla, festival je res obdobje, ko smo lahko drzni, če pa se, ne vem, so ti te bleščičke preveč, pa evo, pokri
povzem sam učke. Jaz upam, da si uživala nekaj novega, nekaj svežega, malo drugače, tako da, če ti je bil video všeč, stisni en like, valjda lahko komentiraš in če še nisi, naroči na kanal, stisni v krogcu naroči ali pa spodaj rdeč kvadratek, ker nas bo kmalu 6000. Hvala, ker si si vzela čas, ker si si ogledala tale video in do naslednjič pošiljam toliko poljubčkov, kakor je teh perlic. Krat 6000. Čau! Kaj pa je to v sobo prišel? Vidite! Ok, v sobo je glih kar prišel. Kaj pa je to? Punce, kaj pa to? Evo, hodila sem narediti čez sliko, premaknila mizo in je padal tole na tla in se je razletel po celi sobi. Tako da grem jaz zdaj po sesalec. Čau!